Kdo je košel dnes? Mi da moramo narediti eno zelo posebno najavo, zato da je to bo neki špektakl. Ja, to je kar dneva naprej, ne bo to. To je to, pa zdaj bojite, teko je pa nase, lahko zgodi kar koli in se. Ducat odaj smo že naredili, pravzaprav zdaj i bomo. Zdaj ducatna. Ducatna. Ducitna. In pride en tale gospod, ki zna zelo dobro s tole žogico delati. Ja. To je ena stvar, potem bomo imeli nekoga, ki zna žonglirati z jajci. Dobro ki žonglira z jajci, ja. Imeli bomo, ne, v glavnem spektakl spet, razmišljali bomo celo dve želji, ali celo tri, če sta ena je dvojna, ne? Ja, v bistvu, kakorkoli, ampak ena od teh želj je pa še prav posebna. Prav posebna, ta daja bo imela humanitarno noto in upava, da bo nadaljevala s to humanitarno noto čez celo drugo sezono. Ja. Če bo. Glej, pač upava. Ne, no, zdaj bo mogla pa ponavljati. Ne, se ne veva, se ne veva. Glavno humanitarno noto in ne bomo razveselili samo enega človeka, ampak več njih. Ja. Teda, to je to, gledajte, vidim par šov. Ja, UNICEF bo z nami in bo pomagal v obrželji, tako da jaz skupaj čakam. E, UNICEF bo, jaz nič ne vem. Nač ne veš. A kje je scenarij, je, alo, je. Če bo šlo skoraj naprej, bo sam še vid šov.